Enako je tudi na Fakulteti za ekonomijo in informatiko Univerze v Novem mestu, ki v tem tednu gosti 9. mednarodno poletno šolo, poimenovano Poslovne priložnosti v globalnem okolju. Študentje ekonomije in sorodnih ved iz Slovenije, Bosne in Hercegovine ter Srbije v narodnostno mešanih skupinah oblikujejo inovativne poslovne načrte za reševanje izzivov 21. stoletja tako na lokalni kot globalni ravni. Poletna šola, ki se je letos udeležuje 30 študentov, vključuje predavanja strokovnjakov iz akademskih krogov in predstavnikov iz gospodarstva. Namen mednarodne poletne šole je, da študenti iz različnih inštitucij iz območja bivše Jugoslavije med sebojno tkajo nova prijateljstva, razvijajo nove kompetence in pa seveda tudi s tem pridobivajo nova znanja, zlasti z področja podjetništva in mednarodnega poslovanja. Poleg torej mednarodnih projektov je ključno, da tudi sodelujejo sami študenti in v bistvu na ta način spodbujamo in njihovo druženje, obenem pa tudi vključenost v te naše projekte, kar pomeni, da je neke vrste mednarodna sinergija med znanstveniki, pedagogi in študenti. Ti poleg teoretičnih vsebin pridobivajo praktične izkušnje z delom v skupinah, obiskom uspešnih slovenskih podjetij ter spoznavanjem gospodarskega in kulturnega okolja Novega mesta in širše okolice. Pa došla sem zbog nekih novih iskustava, da nešto naučim, da nekoga upoznam. Čula sam da je zanimljivo, da se svašta može naučiti i da je vrlo jedno jako lijepo iskustvo za budući rad. Udeleženka iz Srbije želi srećanjem pridobiti. Pre svega neka praktična iskustva, dakle da moja ekipa i ja radimo na biznis planu i nadam se da ćemo do sutra to sve završiti i da će da ispadne kako treba. Jaz vidim dodano vrednost v tem, da je pač res velik tega izmenjave izkušenj, pa vsak pove, kak je pri njih recimo na fakulteti in je pač res to super. Skupaj delamo neke stvari pa se učimo en iz drugega, tako da te povezave so res korektne. No. Poseben poudarek v tem tednu namenjajo trajnostnemu gospodarstvu, ki postaje vse bolj ključno za prihodnost našega planeta.